Obstaja veliko razlogov, zakaj teči. A žal mnogi najdejo tudi izgovor, zakaj ne. Tako veliko ljudi ne teče, pa bi si bili zelo hvaležni, če bi. Njegovi učinki na naše duševno zdravje, na naše počutje, na stik, ki ga med tekom spletamo s sabo in naravo, ki nas obdaja, so tako dragoceni. Ti učinki so še izrazitejši pri jutranjem teku. Tek ob sončnem vzhodu nas prežema svežino, čistostjo, milino, toplino jutranje zarje. Ko si privoščimo jutranji tek, s temi dragocenimi občuti preživimo večino preostanka dneva. S čistejšo glavo, s svežino, milino in toplino. Duševno bolj zdravi, odpornejši na izzive, ki nam jih prinaša dan. ASICS v svojem imenu nosi svoje plemenito poslanstvo Anima Sana in Corpore Sano, torej zdrav duh v zdravem telesu. Mnogi ne tečemo zato, da bi tekmovali, tečemo zato, da se negujemo. Tečemo, da je vsak od nas boljša različica sebe. Tudi vi se pridružite spodbudi za redno gibanje. Sunrise. Privoščite si jutranji tek ali sprehod in spodbudite še druge. Ustvarjamo lepši, prijetnejši, spoštljivejši svet. Svet, ki bo bolj zdrav. Začnimo pri sebi. In nadaljujmo pri sebi.